malo margarince bom dala od spodaj. Pravilno, kar na debelo. Za zajtrk pač potrebno, ne? Tako, tako. Prvi kruh s pašteto pa vidim, da je že skoraj namazan. Pečo si dokončal ta zahteven poizkus, to zahtevno delo, si namazal kos kruha. Ne ga pojest! Sem. Ne še pojest! Lega, to ni zdaj za pojest, potem bomo jedli. Nisem imela jaz paštete, ki imam rajško marmalado. A res? Lega. Lahko prosim ne pojedu ti tega kosa kruha? Počaki, da izvedemo poizkus. 10 metrov bomo naredili, no? 10 od... Demo kaj na tlano, kdo pa bo to pospravljal potem? Ah, ja. Vikac, tukaj ni tvoje. A lahko, prosim, paziš na delovca pečo, tale, ki je pojedel zdaj tako. Pozabil sem, kaj si rekel, da ne smem tega pojesti. Ja. Dobro, čujem. Je bela cesta, zdaj moramo pa še enkrat. Imamo pa zdaj namazan testni vzorec s pašteto in testni vzorec z marmelado in margarino. Zdaj ja. Pa, kdo bo metalec? Jaz ti povej. Pa dej ti pečo, kaj si bolj neroden. Dej ti pečo, kaj si zelo bolj autentično. No. Pa če se da, prosim, če tam prileti, ko sem jaz papir dala. Ti Nada, ja, jaz sem je neroden. Ti Nada boš vozdila statistiko, to se pravi 10 metrov kruha s pašteto, pa 10 z marmelado. In začeli bomo s pašteto. A to mi more tako, kakor kakor ti malo pade, ja, veš, kakor sem neroden, hop, padlo po tleh. Gremo, med številka ena. Kam je padlo? O, ne. Je faljivo, ne? Vse sem vedela, da ne bo na papir padlo. Kam spod kauč vrgu? Ampak ni padlo na namazno stran. Ni padlo na namazno. Deli statistiko. Drugi med. Gremo. Pok. Kjera stran? Namazana. Namazana. Koliko jih imamo še? Še dva, ne? 8-krat smo že vrgali. Ja, še 2-krat. Nenamazana. In še zadnjič. Oho, namazana. Namazana. No, zdaj pa da preštejem. 1, 2, 3, 4, 5, 6-krat namazana, pa 4-krat nenamazana. Pa ne mi pojest, lepo pa prosim. Pa dobra marmalada je, kar ta prava. No, prej mi je padel z rok, ne. Zdaj bom poskusil še, kako je, če pada z mize, ne. No. Izvoli, padec z mize številka 1. Flop! Padu je na... Namazana stran. Namazana stran, Nada piš. Sam da ga odlimam. To bo pa malo težje kot pa pri pašteti. Med številka 2 oziroma izlet z mize številka 2 padu je na... Dajmo, flop! Namazano. Namazana stran. In še zadnjič. Mislim, da je brez veze. Zmer z mize, zmer na namazano stran. No, zdaj veste. Tako da... Zdaj poskuš še enkrat z roke. Z roke? Ena nam še manjka, no. In zadnji med paduje tudi na... Tudi na namazano stran. Tudi na namazano stran. V bistvu kar drži, no. Torej, če imate, pa to je že v bistvu Murphy, če obstaja možnost, da bo šlo kaj narobe, potem bo to šlo. Kruh večinoma pade res na namazano stran. Posebej, če pade z mize, tam pa skoraj zagotovo pade na namazano stran.